Pripravili bomo testenine. Pripravljeno imamo že tukaj testo. To je pirino, iz pirine moke, nekaj tudi pšenične moke, ker je pirina moka tako mehka. Pa seveda je to testo z jajci, da se pa seveda pripraviti tudi brez, se pravi z vodo in nekaj olja. Zamesili smo testo, pirinega testa ne pustimo prav dolgo stati, ker se zmehča preveč, no in potem pripravimo aparat. Pripravili smo ga z nastavkom za mletje in na njega potem damo ta nastavek za testenine, kakršnega pa želimo, zapremo in vključimo. Testo smo mi dali noter. Pritiskamo s to ožjo stranjo, ne s širšo. In potem gre testo že ven. Ups. No. Malce pritisnemo, potem pa gre kar samo. Tako. Testenine pustimo nekaj časa takole, da se malce ohladijo. Potem jih pa razporedimo na razen. Lahko kuhamo sveže, v tem primeru se skuhajo v 3 minutah. Lahko jih pa seveda tudi posušimo. Tako recimo kar na zraku, zdaj po zimi je zrak dovolj suh, da se posušijo že čez noč. Seveda je pa to odvisno od debeline in tipa testenin, ki jih delamo. Najljubši so ti široki rezanci, kar vsem. In omaka se na nje lepo oprime in vse je zelo okusno.